Meni je dolg čas. A si za eno igro? Ja, ja! Eva in Zdravko vam bova danes v Zdravkovi igralnici pokazala igre, ki se jih lahko igramo, ko čakamo. Pred nami je sezona, ko bomo veliko na cesti. A bomo hmali? Igra se imenuje Tri stvari. In začne recimo jaz, mama, in rečem. Ok, povejte mi tri stvari, ki jih boste vzeli sabo na morje. Kopalke, igračke, sončna krema. In ko otrok pove, zakriči cel avto, vsi skupaj. Tri, tri stvari. Predaja štafeta in vsak pove tri stvari. Ampak ključno je, da vsi zakričimo, ko konča otrok pove tri stvari. Tri, tri stvari. To je igrca, ki nas poveže, spoznamo eden drugega in tudi treniramo asociacije. In vemo, da v restauraciji otroci hitro, hitro izgubijo občutek in ratajo preglasni, nemirni in jih sploh ne moremo kontrolirati. Lačni, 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 lačni. Zato imamo danes za vas pripravljeno eno igrico, ki sem jo jaz poimenovala mineštra ali enolončnica, in sicer, ker že sedimo v krogu, se igramo, da skupaj mešamo enolončnico. Mešaj, mešaj, mešaj. Najprej se skupaj dogovorimo, katero mineštro bomo skuhali, recimo. Danes bomo skuhali eno mineštro strahov. In potem primemo za naše kuhavnice, vsi primemo za kuhavnice in mešamo, mešamo, mešamo. Vsak član družine pove eno sestavino, torej en strah, in ga potem vrže v mineštro. Recimo, mešam, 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 v mineštro dodam moj strah pred temo. Gremo naprej. Mešam, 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 mešam. Jaz dodam moj strah pred višino. In ko dodamo vse te strahove v lonec, začnemo močno, močno, močno mešati. In ponavadi imamo dve možnosti. Ena je, da to mineštro polijemo, druga je pa, da to mineštro pojemo. Zdaj, ker imamo strah, bomo to mineštro polili čez celo gostilno. Edino, kar morate pri tej igri upoštevati, da je vsak odgovor pravilen in se ga ne komentira, ampak sprejme in gremo naprej. Zdaj pa gremo v trgovino. Vemo, da ko gremo v trgovino z našimi najmlajšimi, a ne Zlatko, oni bi radi kupili vse. Vse jim je všeč, vse pretipajo, vse pogledajo in če stojimo v vrsti eno minuto, je to za njih preveč. Zato, kaj se lahko igramo, ko čakamo v vrsti? Ta igrica je primerna za trgovino, zato ker v trgovini je res veliko izdelkov. Bom prikazala na primeru sadja. Recimo, čakamo v vrsti in rečemo, pokaži in povej. In otrok pokaže na pomarančo in reče, to je žoga ali to je jajce. Vse je pravilen odgovor. Napačen odgovor je pomaranča. To je bumerang. To je lok. Tako da vam bo čas hitreje minil v trgovini. To so bile najine igre, ki se jih lahko igrate, ko čakate. Ne pozabiti nam napisati odpode v komentar, če ste katero se igrali in če vam je všeč. Skočite še na Zdravkovo spletno stran, kjer dobite še veliko idej za kuhanje, ustvarjanje, igranje, potepanje. Se vidimo. Adio!